Sì, malo te moram poravnati. Prav, prej mi je en muzikant, natančneje Marko, sem primožnik rekel, da mi bo kravata dobro stala, ko bo malo trebuščka dobo. A sej malo, pa delaš na tem? Nič ne delam na tem. Prazen žakelj ne stoji po konci in hvala Bogu, da tudi v slovenskem pozdravu kuhamo. In tudi nocoj bomo pripravili in skuhali. Blaž, malo stavi konje. Halo, halo, Blaž. Glede na to, da se ti rad šališ, pa da tudi mi kuhamo naši vdaji, smo poskočni muzikanti pripravljeno super igrico za vajo. Glede na to, da se šališ iz moje frizure, tvoja ni nič kaj prida, ne? Evo, gremo se eno igrico. Še en moški rav! Tu imate stola. A jaz tudi. Oba dva, igrico za vajo. Darja, teh presenečen, vam jaz vrh glave. Dam vam rekvizite, izvoli. Ti boš uporabil svojo kravato. Ti dobiš pa kravato in čevlje. Vse imam je svoje čevlje. Tega uporabi. Aj, se čem preobud? Lep čevel. Lahko, igra je čist preprosta. Če je odgovor Darja, se dvigne čevel. Če je odgovor Blaž, se dvigne kravata. A ja, igrali se bomo. Tako je, na super igrica. To niso Darjini čevlji, so premehni za to pepelko. No, ena številka samo. Ok, kdo v dvaju je višji? Ja. Ja, ne strinja, ne. Je se odvisno s petami ali brez pet? Ja. Lahko pa vpraša, kdo je karakterno teži. Dobro. Kdo plača kavo? Ja, to pa kar jaz. Ker jaz nikoli ne pridem zraven. Ker vedno prej on to naredi kot jaz. Verjamem. Kdo ponavadi zamuja? Čak, sicer je pa to džentlmensko, tako da ne bo kaj narobe. Tako, Blaž, super. Če kdo zamuja, kdo ponavadi zamuja? Kdo od dva ima mogoče boljši okus? Rečemo za obleke, za hrano. Boljši okus za obleke pa za hrano? Rečemo. Za obleke Blaž, za hrano pa zihar jaz. In še zadnjo, najbolj pomembno vprašanje. Kdo bi mene peljal na zmenek? A smo vlak jaz skupaj? Bravo. No, to je ta super igrica. Prepušam vam ovde. A se vsaj poznava malo? Zelo dobro se poznava, draga Darja. Dobro si nam pa tole zakuhal, dragi poskočni, visoko. S frizuro stoječi. Dejan.